Hej, jaz sem Žiga iz Zajena. In to so paketi, na katerih smo delali zadnje leto. Razvili smo Hud TV vmesnik, ki te bo kmalo poznal bolje, kot poznaš samega sebe. Pa najljubše evropske lige lahko spremljaš kjerkoli. Yes! Res kjerkoli. Poleg tega dobiš še 100 dni garancije, saj je to ponudba, za katero dam roko v ogen. Še pol leta polovične naročine ti damo, pa roka. Ker lahko, A1.